sun on the meadow is summery warm. The stag in the forest runs free. Nedavni kongres stranke socialnih demokratov si bomo zapomnili po izjemnem retoričnem dosežku prvaka stranke Igorja Lukšiča. Priznati je treba, da česa podobnega svet ni slišal vse od konca druge svetovne vojne. Kakšna blagoglasnost, kakšna milozvočna ognjevitost. Als unsere Partei gerade 7 Mann hoch war, sie wollten her kompromisslos die einzige Macht und alleinige Macht in Deutschland. Tole pa ne bo v redu. Oprostite, kar ste slišali, seveda ni bil govor predsednika SD na nedavnem kongresu njegove stranke. Režija, prosim, da zavrtite pravi posnetek. Roma non poteva arrivare l'intero prima di aver schiacciato la potenza marittima di Cartagine. Tudi to seveda ni bil govor predsednika SD Igorja Lukšiča. Človek bi še pomislil, da v režiji nekdo podtika napačne posnetke. Medtem, ko režija išče pravi posnetek, poglejmo, kaj se dogaja po svetu. Predsednica slovenske vlade, magistrica Alenka Bratušek, se je v Berlinu srečala z nemško kanclerko Angelo Merkel. Po srečanju je slovenska premierka za medije izjavila, da sta se z gostiteljico strinjali glede tega, da je pot, po kateri stopa Slovenija, prava. Neuradno smo izvedeli, da sta si političarki ob tej priložnosti izmenjali priložnostna darilca. Bratuškova je Merklovi podarila komplet krojnih pol za mini krilo, Angela Merkel pa je Alenki Bratušek izročila priročno navigacijsko napravo znamke Garmin z navodili za uporabo. The branch of the linden is leafy and green. No, medtem so v režiji menda našli posnetek kongresnega nastopa predsednika SD Igorja Lukšiča. Mi, socialni demokrati, imamo srce. Center življenja. To je edini rdeči monopol, ki je še ostal. In desnica bi nam izruvala še tega. Srca ne damo. Bije levo zgoraj. But somewhere a glory awaits unseen. Tomorrow belongs to me. Lukšičev govor bo gotovo našel mesto v vseh resnih učbenikih komunikacije in javnega nastopanja. Po sicer še nepreverjenih podatkih si je prav zaradi tega govora Marta Kos Marko premislila in ne bo odšla za veleposlanico v Berlin, temveč bo z novimi spoznanji nadaljevala kariero komunikacijske trenerke. A pustimo zdaj to in se posvetimo vsebini Lukšičevega sporočila, ki najprej razkriva, kdo v naši državi ima srce. Mi, socialni demokrati, imamo srce. Center življenja. Še več, socialnim demokratom glede srca očitno pripada monopol. To je edini rdeči monopol, ki je še ostal. In desnica bi nam izruvala še tega. Vprašajmo se, kaj nam je hotel Lukšič s tem povedati. Nič drugega kot to, da je desnica v Sloveniji tolpa krvoločnih cestnih razbojnikov in pohlepnih preprodajalcev organov, ki pri svojem zločinskem opravilu ne poznajo nobenega sramu. Čeprav se zavedamo resnosti položaja, Lukšičeva trditev vseeno preseneča. Vprašanje je namreč, kaj s srcem iztrganim iz prsi naših socialnih demokratov sploh početi. Globalno gledano, presaditev pravzaprav ni mogoča. Večina sodobnih družbenih ureditev namreč komunistične organe zavrača.
a ne glede na to, ostaja Lukšič odločen. Srca ne damo! Bije levo zgoraj! In prav je tako. Ko so že pred časom tatovi organov kradli možgane, so bili očitno premalo pazljivi.